Prvi izmed petih dokumentarno-raziskovalnih filmov projekta Pet prijateljev na razpotju Evropskega parlamenta nosi naslov Pravosodje, svoboda, varnost. To temo pa so raziskovali dijaki gimnazije Murska Sobota, ki so odgovore na dilemo varnost ali svoboda iskali v Sloveniji in Bruslju in sicer skozi migracijsko problematiko. Projekt so delno financirali Evropska unija, Urad Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu ter mestna občina Murska Sobota. Ko je prijavitelj projekta, gospod Simon Baležic iz vaše televizije, prišel lansko leto prvič do mene vprašati, če podpiramo to vrste projekte, sem brez pomisleka povedal da. In to iz večjih razlogov. Prvi zaradi tega, ker se mi zdi izjemno pomembno, da mladi, ki kreirajo te filme skozi spoznavne procese, do katerih pridejo v kontaktu z migranti doma in pa tudi za tistimi, ki so kreatorji politike do migrantov v Bruslu, predstavijo najprej sliko sebi, potem pa tudi sliko svojim sovrstnikom. Ker se mi zdi, da se sovrstniki med sabo bolj poslušajo, kot pa če to počnemo mi starejši do njih. Kot drugo pa se mi zdi, da je še zelo daleč čas v našem prostoru, ko bomo lahko rekli, da smo strpni, ko bomo lahko rekli, da sprejemamo drugače misleče ali pa drugačne vere. Veliko krat si to samo govorimo, ko pa pridemo do preizkušnje, ko je potrebno pokazati to, pa pademo na izpitu. In Murska Sobota je padla, pravzaprav velik del Murske Sobote je padel na izpitu. Govorimo o politični javnosti, ko smo pred dvema mesecema razpravljali v mestnem svetu, ali se bo hipotetično lahko neka družina preselila v državno stanovanje ali ne. Poleg vodilnega partnerja televizije AS je v projektu sodelovalo pet šol, in sicer Biotehniška šola Rakičan, Gimnazija Murska Sobota, Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer, druga gimnazija Varaždin in Gimnazija Mihaj Vrošmarti Monošter. Moram reči, da sem zelo vesel, da so se temu projektu pridružili dijaki Monošterske gimnazije, večinoma Slovenci, tudi mentorica je bila učiteljica slovenskega jezika tam. To je, bom rekel, na prvi pogled niti ni tako velika stvar, če pa dobro premislimo, pa zelo veliko. Saj so se povezali z sovrstniki iz Slovenije in tudi na zadnje sovrstniki iz Hrvaške. To je nekaj, kar si v bodoče samo želimo, se pravi, da mladi ljudje med sabo sodelujejo, se povezujejo in na ta način tudi prispevajo k temu, da bo Evropska unija, ki je pač tudi sponzorirala ta projekt, prisluhnila tudi njim želja mladih, mlajše generacije in da bo bodoče mogoče taka, kot bi si ti, ki so danes še rosno mladi, želeli, da bo, ko bojo že odrasli in ko bojo tudi sami so odločali o tem, kako se bo v Evropi živelo. Za slovensko narodno skupnost v zamejstvu je projekt velikega pomena tudi zato, ker jim je pomagal spoznati, da je učenje slovenskega jezika smiselno, saj je ta jezik dejansko uporaben in živ. Mi v Sloveniji smo včasih zelo kritični do tega, kakšna je raven uporabe slovenskega jezika porabijo ali na Koroškem ali kje druge v zamejstvu. Mi se ne zavedamo, da gojenje, uporaba, učenje slovenskega jezika ni tako enostavno kot pri nas v Sloveniji, da je v zamejstvu to veliko težje, posebej na Madžarskem, kjer je majhna skupnost, kjer slovenski jezik v okolju praktično nima nobene uporabne vrednosti, je pač samo del identitete. In ti projekti pa prav mladim pokažejo, da slovenščino se lahko doseže tudi kaj več kot mogoče z madžarščino ali nemščino, ki je v našem okolju zelo popularna. Edina vez in prava vez, najtrdnejša vez je jezik. Torej, preko jezika spoznavamo tiste prve svoje narodne značajke, ki jih imamo kot osebe. Torej, preko jezika, rekli ste, učijo se 55 učencev druge Varaždinske gimnazije, že šesto leto se uči. Osnovno šolo je obiskalo več kot v slovenščini, je torej dve uri imajo tedensko pouka, več kot 200 učencev leto. To so programi, ki tečejo že šesto leto.
In preko teh programov seveda potem učenci imajo nove možnosti. Zagotovili smo jih, da lahko preko teh vezi, preko jezika, ki je skupen, spoznajo in nadaljujejo preko novih projektov nove zgodbe. Odpirajo se nove povezave in novi projekti, ki obogatijo našo družbo. Vodja informacijske pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji pa je projekt, ki je združil Slovence iz vse regije in sicer kar 3 držav, opredelil kot Evropski parlament v malem. Ta projekt je združil Slovence iz cele regije, tudi iz Hrvaške in Mačarske, da ste skupaj, da so 5 šol, srednjih šol skupaj ustvarili ta projekt. In to je ena posebna dimenzija Evropskega parlamenta, Evropske unije. Evropa ne more obstajati, če med sabo ne sodelujemo, če ne iščemo skupnih poti naprej, kljub vsem našim razlikam. In ta projekt je bil en tak mini Evropska unija projekt, ker je pokazal, kako pomembno je sodelovanje in da se da skozi skupno pot iti naprej, čeprav imamo zelo različne poglede. Govorili smo tudi z režiserko, ki nam je pojasnila, zakaj so tematiko pravosodja, svobode in varnosti raziskovali skozi migracijsko problematiko. Ja, skozi to tematiko je te teme najlažje raziskovati. Je pa res, da je v zadnjem času bilo v Evropi posnetih toliko filmov na temo beguncev in migrantov, da jih praktično festivali že zavračajo. Recimo minuli festival dokumentarnega filma v Cankarjevem domu, ki je potekal minuli mesec v Ljubljani, je tej temi namenil, kot so se sami izrazili, tako imenovan študijski dopust. Ne? Ampak mi smo se vseeno odločili za to temo, no se zadnje je aktualna stoletja, če ne celo tisočletja. In kako ocenjuje delo mladih filmskih junakov? Ti mladi so bili izjemno dojemljivi, hitro učljivi, hitro so se naučili teh nekih filmskih zadevščin, recimo temu, radovedni, iskrivi, tako da zelo prijetno je bilo delati z njimi. Bili so resni, kadar je bilo to treba, bili so zabavni, ko je bilo to treba, pripravljeni so bili vložiti kar nekaj sebe v ta končni izdelek. Eden izmed sodelujočih dijakov pa je o svojih vtisih snemanj povedal naslednje. V samem projektu smo spoznali delovanje Evropske unije, Evropskega parlamenta in ne le to, dobili smo zelo širok pogled na svobodo, varnost in pravosodje, torej teme, ki smo jih obdelali mi, Murskosoboški gimnazijci. Torej, bilo je zelo zanimivo snemanje v Bruslju, kjer smo se neposredno spoznali z parlamentarci, slovenskimi parlamentarci, mi povsem bolj podrobno s Tanjo Fajon in z Igorjem Šoltesem, ki sta nam razložila delovanje parlamenta in tudi sprejemanje zakonov, ki so povezani z migracijsko politiko. Na tak način se mi je ta tema bolj približala in sem jo nekako začel bolj dojemati. Ker smo seveda se srečali tudi neposredno z migranti, ki so prišli v Slovenijo, se me je dotaknilo tudi to. In takrat sem se res začel zavedati, kako pomembna je svoboda za obstoj človeštva in kako pomemben je obstoj Evropske unije za delovanje v miru. Prvi film projekta je torej obravnaval tematiko pravosodja, svobode in varnosti. V prihodnjih 4, ki jih že nestrpno pričakujemo, pa bodo obdelane teme kmetijstvo, manjšine in vloga parlamenta pri poročilih o napredku držav kandidatk za članstvo v EU, kultura in izobraževanje Erasmus+, ter program čezmejnega sodelovanja.